V imenu vseh nas sedmerice, članov sveta četrtne skupnosti Javornišanske, vas vse prisotne letošnje udeležence že 23. silvestrskega teka prisrčno pozdravljam. Prav tako pozdravljam tudi vse vas, stanovalce naselja Javornik in ostale prebivalce občine Ravne in tudi vse vas prisotne, ki ste slučajno prišli iz drugih krajev. Kot rečeno, danes bomo izpeljali že 23. silvestrski tek, kajti prvi je bil leta 1992, ko so bili ustanovitelji teka na Javorniku, predvsem Miloš Jurak, Alojš Potočnik, Leon Prosenc, Peter Fajmut. Pri organizaciji pa so vrsto let pomagali tudi Peter Gorjanc, Franc Krauzer, Dušan Stojčič in še nekateri drugi, tudi Ljubiša Topalovič in Oto Papotnik. Največ po štirikrat sta doslej na progi dolžine 1150 metrov okoli naselja Javornik zmagala atleta Koroškega atletskega kluba Ravne, Luka Leitinger in Tadej Grilc. V ženski konkurenci pa so bile po trikrat zmagovalke Veronika Zupanc, Neška Pori in Nina Močivnik. Štirikrat pa je prvo mesto osvojila v zadnjih letih, in sicer od leta 2009 do 2012, atletinja velenjskega kluba Jerneja Smonkar. Lani je nastopilo 104 udeležencev, torej odraslih in pa otrok, in na osrednjem teku okrog Javornika sta zmagala Velenčana Mark Ilič med moškimi in Julijana Repulusk med dekleti. No, naj še dodam, da so tudi letos umetniške slike darovali akademski slikar Benjamin Kumprej, ki je že vrsto let donator te prireditve, in tudi slikarja Mojca Kovač in Milan Pečovnik. In tako bomo dve sliki, oziroma bosta dobila dve sliki, srečna izžrebanca, dve pa najstarejša tekač in tekačica. Aha. Otroci dobili, leti, da otroci dobili. Ja. Laj, kako mi se ne po sejene nage. Sejene nago je. Dajmo Urška, dajmo. Dajmo. Jedi, da boš tretji, a da? Oh.
zdaj tu je vrhunec. Gremo, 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 gremo. Ti si ga poba, bek? Zaletijo. Oh,
Ne smeš biti v kadru. Ne smem, ker lahko televizija crkne doma. A ja, tu dolgta ne smeš. Ne, zdaj to tako grem. To priletijo pa to. Zdaj so dvojni otroci, ta mali. Malo večji. Zdaj bo malo večje deklete, vidiš.
Starši in otroci, pridite malce bliže, kajti čez nekaj minut bomo podelili medalje in diplome otrokom, ki so že nastopili. Štiri skupine so bile. Torej, pridite bliže, kmalo bomo to podeljevali, potem pa začnemo z osrednjim tekom odraslih na progi dolžine 1150 metrov okoli naselja Javornik. Dragi udeleženci, najprej vam moram povedati, vino in čaj je za ston, vsi lahko ga dobite. No in sedaj še malce pa bomo začeli podeljevati kolajne otrokom. Trenutek samo. Še enkrat prav lep pozdrav v imenu vseh nas članov četrtne skupnosti Javornik Šance, ki smo prireditelji že 23. silvestrskega teka. Dovolite, da začnemo s podelitvijo kolajn in diplom otrokom. Torej, najprej deklice letnice 2005 in mlajše, in sicer tretje mesto je osvojila Zala Prednik Ravne. Naj pride bliže in prosim, da se postavi na. Tako je. Trenutek samo podeljeval bo predsednik četrtne skupnosti Rajko Kočet. Drugo mesto, Karolina Zbičajnik, prav tako Ravenčanka. In prvo mesto, Lucija Potnik iz Radlje ob Dravi. Čestitamo vsem trem in tudi vsem ostalim, ki ste nastopili. Tako, sledi podelitev medalj in diplom dečkom do 8. leta starosti, torej letnikov 2005 in mlajših. In prosim, da pridete bliže. Tretji je bil Črtomir Zbičajnik iz Dravograda. Bravo! Drugo mesto, Žiga Verneker, atlet Koroškega atletskega kluba. No, lepo je to, da se prav atleti določenih klubov tudi udeležujejo, tako mladi, da se udeležujejo silvestrskega teka. In prvo mesto zmagovalec je postal Miha Ažnoh, doma iz Kotl. Čestitke vsem! No in sedaj pa sledi še podelitev za dečke in deklice do 10. leta starosti. Najprej pridite bliže deklice, prve učene tri, in sicer letnice v 2003 in 2004. In sicer tretje mesto, Tina Ažnoh iz Kotel. Bravo. Drugo mesto, Neža Brezovnik, prav tako doma iz Kotel. In prvo mesto je osvojila
Lana Sekaučnik, Ravenčanka. Bravo! Tako in sedaj še podelitev za dečke do 10. leta starosti. Tretje mesto je osvojil Kasim Čivič, Ravne. Drugi je bil Nejc Štern. In prvo mesto zmagovalec je postal Jan Mlinarič. Vsi trije so domačini doma izraven na Koroškem. Iskrene čestitke vsem najboljšim trem tekmovalcev in prav je, da ste se vsi skupaj, ki ste tekli, da ste se teka otrok udeležili, kljub temu, da je malce danes hladno in da pogoji za silvestrski tek niso tako idealni. Hvala. Torej, pripravljena so dekleta in štarterja Beno Jelen in Pavel Štekl bosta sedaj dala priložnost, da stečejo. Super, Lanci! Ajde, Niša, Grimo!
No dobro, Tina, moramo se spomniti, da si letos na teku v Ljubljani odlično tekla. Kako je bilo? Ja, dosegla sem drugo mesto na 10 km na Ljubljanskem maratonu. Zastala sem le za Marušo Mišmaš, tako da je bilo več dobro. No, kaj pa tukaj na silvestrskem teku? Si to prvič ali si že večkrat bila? To je zdaj moj tretji tek. Na prvem sem sedela tretji, na drugem drugo, se je prvo mesto. No, čestitam, hvala lepa za teh par besed. Dragi tekači, dajte pripravite se na štart, kajti čez nekaj minut boste krenili na progo. No, prej sem že dejal, da je 26 tekačev danes udeleženih na 23. silvestrskem teku. Med njimi, naj povem, je tudi nekaj odličnih rekreativnih tekačev Koroške, med njimi tudi Štefan Rovač iz Raven, Vivi Blatnik iz Mežice, Štefan Skitek iz Preval in tudi domačin Ante Bilovr, pa morda še kdo, samo ne vidim sedaj. Robač.
Boca! Je bil to, kaj je bil, kaj? Ne, slikal je samo, slikal je. Ja, Alfa, tu po progi, no. Delitev pokalov najboljšim trem ženskam in nato še moškim. Torej, tekačice, pridite bliže, tiste, ki ste bile najboljše. Priznanja bo ponovno podelil predsednik četrte skupnosti Javornik Šance, Rajko Kočet. Da povem, tretje mesto je osvojila Maja Pogorevc iz Slovengradca. Poznamo jo vsi, da je to atletinja slovengradskega kluba. Prosim, pridi bliže. No, Maja že prihaja, tako? Bravo, čestitam. Maja Pogorevc, poznamo jo, da je odlična tekačica, posebej na 400 metrov. Je tako? Na prvenstvih v Sloveniji je že dosegala izjemne rezultate. Druga je bila Leja Ramšek iz Preval. In prvo mesto je osvojila Tina Česnik, atletinja velenjskega kluba, ki pa je doma iz Preval. Izjemne čestitke, zares izredne čestitke. Bravo, Tina. No, naj še pokličem četrto. Četrta je bila Urška Dretnik iz Preval in ona bo osvojila še posebno darilo, ki jo bo prav tako podelil Rajko Kočet. No, tako sedaj pa še uvrstitev prvih treh članov, oziroma odraslih. Tretje mesto je osvojil Tine Glavič, tekmovalec atletskega kluba Slovengradec. Bravo, čestitam. Drugi je bil Jan Breznik iz Velenja. Torej, Jan Breznik, pridi bliže,
ki je bil drugi, prvi pa je bil torej zmagovalec Jan Kramer, prav tako Velenčan. Čestitam vsem trem. No, upajmo, da bosta prišla oba dva. Če dovolite, pokličemo še pa četrtega, to se pravi tisti, ki je bil četrti in bo dobil tudi nagrado. To pa je Jaka Pogorjevc iz Mislinjske Dobrave. Podarili dve sliki in sicer najstarejšima udeležencema današnjega 23. silvestrskega teka, to pa sta bila Ferida Strmčnik iz Mežice in prosim, da pride bliže, da ji podarimo to sliko in pa Štefan Robač iz Ravna Koroške. Torej, Štefan Robač, star 84 let, ki že dolga leta sodeluje na tekih. Ferida Strmčnik pa je stara 56, upam, da se ne motim. Čestitamo in hvala, ponovno pridite prihodnje leto, da se vidimo. No, sedaj pa bomo začeli z žrebanjem, tako da bosta dva tekača, oziroma en tekač in ena tekačica, dobila dve, vsak po eno sliko. No, sedaj bomo žrebali, tako je. Slike pa, kot sem dejal, so podarili Benjamin Komprej, Mojca Kovač in Milan Šte... Oziroma, trenutek samo. Ja, številko, prva je žrebana ženska, številka 121. Katera tekmovalka je imela številko 121? To je Eva Koprivnikar. Bliže, tako, sliko. Hvala, čestitam, a ne? tako. No, to sliko, ki jo je prijela, je podaril Milan Pečavnik iz Črne. Slikar, kateremu se seveda izjemno zahvaljujemo. No, sedaj pa še številka za moškega, da vidimo. No, tekački je imel številko 155. Kdo je to? 155. No, čestitamo. Bravo. No, to sliko pa je podelil, oziroma daroval, gospod Pečovnik iz Črne. No, čakamo še na prvega in drugega tekača, ki še dobita pokale, tako je. Stop.
Gremo. No, še prej sem dejal, drugo mesto je osvojil Jan Breznik, prvo pa Jan Kramer, oba sta Velenčana. Čestitamo. Tako, prijela sta pokale. V redu. No, sedaj pa bom prosil, da še predsednik četrtne skupnosti Javorničance, gospod Reko Kočet, spregovori par besed in se morda zahvali vsem udeležencem. Prav lep pozdrav tudi v mojem imenu. Upam, da smo današnji slovesnostni tek spodobno speljali. Nesreče ni bilo, spolska cesta bila. Zahvaljujem se vsem članom četrtne skupnosti, ki so pripomogli k mozaiku, da smo izpeljali naš 23. slovesnostni tek. Seveda se moramo tudi zahvaliti občini Ravne na Koroškem, ko brez občine Ravne na Koroškem tega teka ne bi izpeljali. Zahvaljujemo se tudi vsem, ki so danes pomagali, to je godba Pihalni orkester Ravnskih železarjev, kakor tudi gasilcem, ki so pomagali, da so cesto zaprli, da ni bilo kakšnih problemov, in pa reševalnemu vozilu, brez katerega, mislim, na takih tekih ne sme iti. Vsem občanom želim srečno, zdravo, novo leto v imenu četrtne skupnosti. Ja, še posebej pa naši kabelski televiziji, brez katerih ne bi vi gledali doma televizije in teh posnetkov. Torej, tudi njim želim še veliko uspehov v naslednjem letu. Hvala lepa. Hvala predsedniku in seveda jaz kot napovedovalec se vam vsem skupaj zahvaljujem. Tako vam, ki ste spremljali to tekaško prireditev in pa seveda vsem, ki ste tekli, da ste se udeležili letošnjega 23. silvestrskega teka in pa seveda srečno, zdravo in uspeha polno novo leto 2015 vam želim. Hvala.